Drage gledalke, dragi gledalci, dober večer. Danes je z menoj Dejan Zavec, ki je v odraščanju se srečal s številnimi izzivi, okoliščine so ga zaznamovale, a uspelo mu je zgraditi izjemno kariero. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Kot otrok ste živeli, če lahko rečem, v težkem družinskem okolju, alkohol, nasilje, fizično in psihično. Kako se spominjate tistega obdobja? Konec koncu danes, ko pogledam nazaj, seveda ostanejo čustva, postanejo čustva nemirna, ampak vendarle nekako poizkušam gledati na celo situacijo pozitivno in najverjetneje je to bil eden od pogojev, da sem seveda dobil takšen pogled, da sem dobil takšno vztrajnost, da sem dobil skoraj da nekaj prirojenega v življenje, da bom imel dobre pogoje za uspeh. 7 let ste imeli, kolikor mi je znano, ko ste odšli v internat. Na to ste našli dom pri teti na kmetiji. Ja, se že tudi do tja, že pred temi 7 leti, je bilo naše življenje dokaj razmetano. Kajti ta seljenja so bila zelo pogosta, se pravi od sosedov do sorodnikov in tako naprej, kajti alkohol in z njim povezane težave so bile na tedenski oziroma skoraj dnevni ravni, tako da je to kar bil izziv. Predvsem je veliko bolj zahtevno bilo, ko so bili vremenski pogoji malo slabše. Tako da, kot sem že rekel, da ja, bilo je razmetano, zanimivo, pestro, ampak na koncu koncev je v tistem času bilo kar nekaj družin, morda seveda ne tako brutalno, ampak veliko se je takrat dogajalo na negativnem polu, nasploh v Halozah, v naši družini pa še toliko bolj. Vas je bilo kdaj strah vrniti se domov? Ja, seveda. Želja, potreba po tej neki pripadnosti, po čustvih, po ljubezni do staršev je bila velika, čeprav veliko krat to ni razumno, čeprav se ti doma dogaja nekaj slabega, je pravzaprav strah, da bi šel domov, premagal tisto, da potem nisem šel domov. Želel sem videti starše. Bilo je tisto pravzaprav, kar poznam, kar mi je bilo blizu, kar sem imel rad. Seveda tudi drugle je bilo dobro, ker je bilo varno, ampak srce je pa vleklo nekam drugam. Ampak ja, sem na koncu se nekako uspeš navaditi, kontrolirati čustva. Zdaj nekako, ko se otrok rodi v takšno družino, kjer so že od začetka težave, na kakšni točki se sploh zaveda, nekaj pa z njegovo družino ni okej? Jaz osebno se ne spomnim trenutka, ko sem se začel zavedati, cel čas čutiš, kaj ti v tej vasi, ko smo živeli, smo tudi, bom rekel, seveda bili opaženi, bili zaznamovani na svoj način. In bom rekel, da te seveda to nekako zbada, moti in si želiš pa normalno živeti oziroma biti v normalni družini, v kateri pač stvari igrajo. Nekaj časa, jaz bom rekel, da se najverjetneje zelo hitro navadiš, da drugače ne more biti, imaš neki pogled, neko sliko, kako bi to moralo biti, ampak pač veš, da tega ni in potem tega niti ne iščeš. Ravno to kot otrok ne išče stojani, torej ni bilo trenutka, ko bi lahko rekli, da ste sanjali v svoji popolni družini, o tem, kaj bi si kot otrok želeli? Veliko krat, v tistem času smo imeli kar nekaj, bom rekel, izzivov. Izzivi so bili čisto enostavni, konec koncev, veliko krat niti hrane ni bilo doma. Starši so bili veliko od doma, z sestro, starejšo sestro še imam, 2 sestri imam, enega brata. Vendar sta ona dva, brat in sestra, starejša, toliko starejša, da se pač ne spomnimo nekih otroških let skupaj. Ker sta 10-12 let starejša od najo sestro, imam pa še eno sestro, ki je 2 leti starejša od mene,
bila tudi nekajkrat po cele dneve v, se pravi, v hiši zaprta, zato da pač ne bi klomoterila oziroma vandrala po vasi. Zraništvo je lahko na neki točki zelo travmatično, pa vendar po drugi strani je neka priložnost za nov začetek. Ja, jaz bom rekel, da ko sem začel živeti pri tete, ki je imela svojih 5 otrok, sem prišel v družino, kjer je bil mir. In ta mir pomeni res kvaliteto življenja in pa smisel življenja in pa seveda tudi pogled v to, da končno nekaj normalnega. Ta mir, ko greš spat, da ne bo treba vstati sredi noči in se spet odpraviti v neznano kam, je zelo dragocen. Seveda, ko smo že prej na začetku rekla, mir ni samo dovolj kot takšen, kaj ti čustva igrajo neko svojo pot in v tistem trenutku jih ne razumeš. In šele takrat, ko sem začel pri teti živeti, sem dojel, kaj pomeni mir in pa kaj pomeni smisel oziroma smisel. Ja, konec koncev smisel življenja in kako hočeš živeti. To so bile vaše sestrične, bratranci, pa vendar ste se na neki točki celo začeli počutiti, da dejansko pripadate te družini, da niste mogoče samo nečak, ampak dejansko, da so vas vzeli kot svojega sina. Jaz moram reči, da to ni bilo čisto sorodstvo, da sem imel čisto ta prave bratrance in sestrične po nekem daljšem koleno. Jaz sem vedno imel tam občutek, da sem eden izmed njih. Nikoli nisem bil občutka, da to niso moji brati, moje sestre, oziroma bratranci sestrične. Vedno sem bil spred dobro, ni bilo razlikovanja, tako da v bistvu imel sem na nek način popolno družino. Se spominjate morda trenutko v šoli, ko prideš do tistih pogovorov o družini, sploh morda, ko si malo večji, vam je bilo kdaj težko govoriti o svoji družini? Ja, seveda, vedno se nekako zatekaš k temu, da bi čim manj povedal, kaj te nimaš razloga, da bi govoril. Nekajkrat sem tudi si izmislil, kako bi moralo biti in sem morda malo povedal tako, kot bi si želel, da je. Seveda se ti je neprijetno ob tem, da je bilo veliko družin ok, vredo, da pa ti tega nimaš, ne premoreš in tako naprej. In v bistvu, seveda, tudi na zven je bila videna na nek način ta revščina, kaj ti tudi oblačila so bila takrat zelo skromna. Ampak ne glede na to, jaz bom rekel, da so vedno obstajale teme, katerim sem se izogibal. Ampak v nekem trenutku sem pa ugotovil, da če govorim o tem, da mi je malo lažje. In seveda, potem, čez nekaj časa, mi ni bilo težavno spregovoriti o tem, kajti zavedal sem se, da nočem biti nekdo, ki bi se skrival za nečem, ampak ne rabim pa za to dobenega privilegija oziroma ne rabim biti pa za nekaj posebnega zaradi tega. Vse veliko krat pa vendar slišimo, da gre za nadaljevanje nekih družinskih vzorcev. Ne? Če si morda sam trpinčen kot otrok, nekako ne poznaš tiste ljubezni, morda celo ne hote tako dalje ravnaš. Vi ste pri nekako majhnih letih že odšli od doma, bi lahko rekli, da morda zaradi tega ste ta vzorec presekali. Ste imeli že kot majhen otrok, ne vem, zadržek do nasilja, alkohola. Ste se takrat že želeli drugače odločiti, recimo, kadar je prišlo do nekega spora, vaš vzorec morda od doma je bilo, da vodi v neko nasilje. Ste si vi načrtno rekli, jaz pa ne bom tako ravnal? Seveda, se ne potrebuješ veliko, da veš, kje nastaja problem. In vsi smo vedeli, da pač pri očetu je problem v alkoholu. In seveda kasneje ugotoviš, jaz bom rekel, da nekako vedno sem rekel sam sebe tako, da ko bom pa jaz imel družino, ko jo bom imel, bo pa vse drugače.
Čeprav, bom rekel, se veliko stvari ne zavedaš, kaj te jaz, bom rekel, mojim staršem, čeprav niso bili starši, oziroma so bili v nekem trenutku starši samo, ki so mi dali življenje, ampak po drugi strani so borili svojo bitko na način, vse oni tudi niso imeli nič dobrega v življenju. Pač se niso znali, si niso znali priboriti oziroma se boriti, ustrajati na neki smiselen oziroma zdrav način. Jaz mislim, da je bil morda od očeta to beg pred nečem, pred strahom, pred neuspehom, pred nemočjo in tako naprej. Tako da jaz konec koncu v nekem trenutku s svojim staršem nimam kaj očitati, kajti tudi oni niso imeli nečesa, s čemer bi niso imeli niti znanja, niti morda možnosti rešiti svojega življenja na način, kot so ga želeli. Ste vi v procesu vašega odraščanja imeli stike tudi z vašimi biološkimi starši? Ja, kot otrok manj, malo. V bistvu to je bilo samo, ko smo se srečali na kakšni poti oziroma ko so tudi moji starši takrat pomagali te pri upravilih določenih, predvsem skozi poletje. Drugače pa nismo imeli nekih stikov, čeprav je bila želja potem stikov po obisku, ampak nekako notranji mir je bil vreden več kot želja potem. In ko sem že imel stik, je bil zelo neprijeten, predvsem z očetom, mislim. Kakšnih odnosih ste pa danes? Žal danes več dobenega ni. Sta oba dva že pokojna, ampak nekako, ko sem spoznal zdajšnjo mojo ženo, je bila takrat želja tudi, da spoznam seveda moje starše, pa nisem bil najbolj miren pri tem, ampak nekako se je potem začela ta druženja in z velikim veseljem lahko povem, da s časoma seveda sem ugotovil, da to, kar sem že prej omenil, kaj pa lahko jaz zamerim svojim staršem, kaj so oni imeli, iz česa so izhajali. In naš odnos je bil zelo, zelo dober. Konec koncev smo se družili, koliko smo pač imeli časa in na koncu, se pravi zadnjih nekaj let, seveda je bilo to pogojeno tudi z mojo samostojnostjo, z mojim zavedanjem, da pa danes me pa ne more več poškodovati ali fizično raniti ali kakorkoli. No, tako da v bistvu smo vsi nekako aktivno otroci sodelovali tudi pri tem, da je potem oče šel na zdravljenje in zadnjih dobrih 15-20 let sploh ni več pil. Seveda, nekaterih ran ne moreš nikoli zaceliti, kar se mene osebno tiče. Jaz mislim, da nimam dobenega neodgovorjenega vprašanja do očeta ali do matere in sej, ima nisem imel kaj uprostiti. Na koncu koncev sta pa živela tako, kot sta znala, ampak odnos in pa seveda sporočila, da kar se mene tiče, jaz živim danes tako, kot živim in da do mene ne rabite imeti dobenega zadržka, dobenega, če že se pogovarjamo o tem, jaz uprostim vse, razumem vse in naši odnosi so bili res kvalitetni, vse zadnjih 10 let izjemne. Me veseli. Hvala. Zdaj stvar, po kateri vas pa seveda najbolj poznajo vsi, pa je boks. Boks je za marsikoga povezan z agresijo, vi ste ga pa opisali kot plemenito veščino. Bi lahko rekli, da je bil celo za vas neka rešilna bilka? Absolutno, šport. V bistvu vse skupaj nekako izhaja od mojega 15. leta, ko sem po televiziji videl boksarski dvoboj, spomnim se Georgea Foremana, kateri je zaznamovalo me predvsem konec tega dvoboja. Kljub temu, da je premagal nasprotnika in ga je potem spoštoval. In takrat so se mi nekako, bom rekel, želje oziroma v smisel se mi je zazdel šport.
to je tisto, kar lahko reši mene kot takšnemu življenju, oziroma da počnem v življenju to, kar jaz želim, pa da s tem, ko se bom ukvarjal športom, da bom morda pa ob sprejemu v službo dobil kakšno boljšo pozicijo. Predvsem šport se mi je zdel, da na športnike gleda družba zelo pozitivno in pa v tem, da pač je lažje, če imaš večji krog poznanstev. Ampak vendarle bom rekel, da na začetku je bil moj favoriziran šport nogomet, kot pri marsikomu, ker ga ni bilo. Sem potem odšel v dvorano, kjer se je dogajal oziroma odvijal trening boksa in tako sem začel jaz potem boksati. Kako ste se pa soočili s vsemi izzivi, ne? Ravno to, kot sva govorila, predsodki so veliki včasih, če dalje manj, pa vendar, s temi izzivi, kaj se tiče predsodkov glede boksa, recimo? Sam osebno, seveda sem bil nekako zaznamovan od družbe, da so to sami nasilneži, primitivneži in pa seveda, da to lahko samo počneš, če nisi glih stabilen. Ko sem sam spoznal te ljudi, ki se ukvarjajo z boksom, v eni točki ne bi opisal večine, seveda, vedno bojo izjeme izstopale, ne. V večini so bili ljudje, ki so bili zelo prijazni, zelo topli, zelo čustveni. Empatija je bila do neskončnosti. In ravno to me je potem pritegnilo, da bi pa jaz to spoznal, čeprav seveda boks, niti se nisem zavedal, kaj to pomeni oziroma kaj bo nastalo iz tega. Prav ljudje so bili tisti, ki so me zaznamovali in so mi dali motiv, da se vedno znova vračam do njih in. In zelo hitro sem dojel, da boks ni zgolj samo pretepanje. V prvi vrsti, ko sem nekako usvajal te osnovne elemente boksa, se mi je zdelo izjemno komplicirano, sem mislil, pa jaz grem nazaj na nogomet, mislim, nogomet znam, nogomet poznam, ga obvladam. Tu pa ne morem narediti nekih vaj, ki so izjemno kompleksne. Na koncu me je prav tudi to med drugim potegnilo, da zakaj bi bila neka stvar tako zahtevna, če je tako enostavna. Zdaj, sprva zgolj iz nekega hobija je prišlo v to vse, kaj danes se lahko pohvalite, številni uspehi, na kateri ste danes upravičeno ponosni, pa vendar ste na eni točki imeli eno tako prelomnico v življenju, ko se niste uvrstili na olimpijske igre. Takrat ste celo dejali, moje življenje je bilo takrat na zelo, zelo nizki točki. Ja, sej. Na koncu tako nekako ta šport mi je zaznamoval, bom rekel, seveda življenje in pa šport sta mi zaznamovala tisto, seveda sem želel postati oziroma zavedal sem se, kot sem že rekel, da šport mi lahko spremeni življenje, šport mi lahko da neko pozicijo, iz katere bom potem lažje štartal. No, ampak vsaj, kako ste ohranili tisto disciplino in osredotočenost takrat, ko je bilo najbolj težko? Ja, jaz mislim, da pa je to ta haloška trma, ki je veliko krat neizprosna. Se pravi, vedel sem, da če bom sledil sebe, če bom zvest samemu sebe in da na koncu iz čistega preprostega pa pregovora, če hočeš nekaj imeti, moraš nekaj dati. Zdi se mi prav, da se dotakneva tudi vaše žene. Ona vam je praktično na poti vaše karijere izjemno stala ob strani. Hkrati ste postali kar dvakrat očka. Kakšen vpliv je imela torej ta vaša družina na vas? Ja, zagotovo bom rekel, da je tudi Nataša oseba, žena, ob kateri sem rastel, zorel in se spreminjal. Da je pravzaprav Nataša tista, katera mi je dovolila, da sem izkazal čustva, da sem znal reči v pravem trenutku nekomu hvala, da imam nekoga rad in podobno. Seveda tudi to do staršev. In mislim, bom rekel, da ob sebi rabiš absolutno steber oziroma neki kompas tu in tam. Včasih samo malo sapico vetra v jadro, da lahko
zbereš pravo smer. Zagotovo je, Nataša, bom rekel, življenje mojega življenja in pa oseba, katera me je resno zaznamovala in pa seveda zelo spremenila življenje, kajti skupaj smo si ustvarila življenje, družino, kot tako veliko krat še danes, ko postojim in pogledam svojo družino od zgoraj, težko bi tako dobro napisal, kako dobro je. Zdaj, če se ozreva nazaj vaše življenje, vaše izkušnje, katere so tiste vrednote, ki ste jim želeli torej prenesti svojim otrokom, glede na to, kaj vse vas je zaznamovalo? Najprej izjemno, samo bodi to, kar si, se pravi poštenost, iskren, pa nikoli ti naj ne bo težko povedati, da imaš nekoga rad. Vse ostalo tako ali tako kažemo sami po sebi. Najtežje je ostati zvest samemu sebi, kot je najtežje. Ko imamo slabe dni, slabe trenutke v življenju, je najlažje zaiti na neko drugo pot, ki je navidezno veliko lažja. Ampak jaz pravim, da vsak človek na zemlji ima svojo borbo, samo vsebina je drugačna. Za ob koncu kariere ste na neki točki občutili praznino. Kaj vam je pomagalo, da ste našli tisto novo ravnotežje v življenju? Jaz se morda je malo filmsko, ampak ja, na koncu koncev seveda zelo pomembno je, da imaš v sebi ljudi, družino, prijatelje tudi, ampak družina je tista, katera je filter za vse. In jaz sem vedno ob najtežjih trenutkih iskal smisel, motiv v družini. Zavedanje tega, da se nismo tega naredili zdaj zato, da bomo to prepustili, da bo šlo vse skupaj po neki poti, ki bi mogoče kdo drug rad ali pa kar bo pa bo. Zato smo, da nekako navigiramo svoje življenje, svoje ideje in pa zavedati se samo treba tega, da, oziroma zavedal sem se cel čas tega, da nič se ne zgodi čez noč oziroma v trenutku. Seveda, v trenutku se lahko zgodi nekaj, ampak ta trenutek lahko popravljamo nekaj časa, toliko časa, koliko časa občutimo, da je potem prav. Dan, kaj bi ob koncu svetovali mladim, ki se morda znajdejo pred težkimi preizkušnjami, se soočijo s podobnimi izzivi, kot ste se soočili vi? Zagotovo je dan danes okolje in pa dobrine so tako izjemnega oziroma tako velikega pomena, na žalost, da zaslepijo odnose. Jaz mislim, da je prva stvar, ki je nepozabiti na sočloveka, na odnose, kateri krepijo možnosti napredka, rasti in pa uspeha kakršnega koli. Čist preprosti rek, če hočeš nekaj imeti, moraš nekaj dati. Moramo vedeti, da v življenju veliko, veliko, veliko delamo, da trenutke, posamezne trenutke, majhne trenutke uživamo. Ampak tega se treba zavedati. Jaz bom rekel, da naj bodo radovedni. Radovedni in naj izzivajo svojo srečo. V tej meri seveda mislim, da poizkusijo. Naj ne bo strah močnejši od želje po nekem doživetju. Kaj ne rečem, vaša zgodba je dokaz, da lahko kljub težkim okoliščinam v življenju človek zgradi svoje življenje na temeljih discipline, vere vase in vrednot, ki jih sedaj prenašate dalje na svoje otroke. In najlepša hvala, da ste del svojega življenja delili z nami. Z največjim veseljem. Jaz bi še samo to dodal na koncu, da vsak posameznik mora vedeti, da naš največji sovražnik je lahko naša misel. Mislimo pozitivno, mislimo dolgoročno in bodimo stabilni in sami sebe zvesti. Najlepša hvala, Dejan. Lepa hvala. Ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.